mikrofon dela. Da, da tišina je tudi meni znak, da lahko začnem. Jaz ne bom bil predolg, bi si raje želel neko diskusijo. Prišel sem pa tukaj povedati ene tri konkretne stvari, moje ne samo videnje, razumevanje pač vseh okoliščin, ki so tudi nas tukaj danes zbrale, hvala vsem, da ste prišli. Ampak sem prišel sem predvsem s tremi konkretnimi predlogi, kako moramo ravnati. Zdaj, začel bom seveda v skladu s tem, pač kar je tudi naslov, recimo temu predavanja, in sicer evropski potni list mojega psa. Ko me Nina poklicala in je rekla, ok, kak bo pa naslov tvojega predavanja, sem to tako izstrelil, ker sem vedel, da bom o tem govoril, in je rekla, ba daj, a se hecaš, nimaš psa, ne? Pa ne veš, da dejansko to res obstaja. Jaz si nikoli te zadeve od znotraj nisem povedal, bomo zdaj skupaj, ampak mislim, da vidite zadevo, a moram se to kaj izumira, že mesto za stremi, dobro. Skratka, Evropska unija, Republika Slovenija, potni list za hišne živali. Razumem, treba jo omejiti, da ne bo nekdo gonil krave z nekimi potni listi čez meje. Notri ti pa piše tako, dobro, lastnik, ime Zulu, vrsta punca, pasma mešanka, spol ženski itd. Meni je ta, najlepša, hvala, brate, to je pa tako bilo zdaj na mestu. A veste, čemu je poanta? Poanta je ta, da ta pes, ki ima potni list, je ilegalen, zaradi tega, ker je izven šengenskega območja bil pripeljan v Slovenijo. Moja punca je bila lansko leto na enem festivalu v Romuniji, kjer so pač udeleženke in udeleženci festivala ugotovili, da je nek, moramo ga imenovati idiot, ono pusto dva mala psička, da, da umreta v gozdu, oni so jih našli in so jih pripeljali. Pes je bil dejansko prišvercen v Slovenijo, midva sva imela skrbi, ali nam ga bojo vzeli, ne vem kaj, prišla sva do veterinarja z neko narejeno zgodbo, da je pes najden v kočevju in tako naprej, tako dalje. V sedmih minutah je pes dobil potni list. To je bil za me zelo, jaz nisem vedel, da to obstaja in da je tako lahko to dobiti evropski potni list za hišne živali, da, da. Ono, mislim, ne, tisti dan se mi je cinizem poglobil še za ene par centimetrov. No, in vam bom povedal tudi zakaj, tukaj se bo nehala ta smešna stvar. Ne? To me je spomenul, ko smo bili pri veterinarju, razumeš, pripeleš psa, da se ga registrira, dobi potni list, cepi se ga in tako dalje. In pol, ko gledamo ta potni list in se potni list izpolnjuje, sem se spomnil na, takoj sem se spomnil na svojega prijatelja, ki mi je pravzaprav brat, glede na to, na nek način, glede na to, da me je njegova družina v Gazi posvojila, ime mu je Džaber Al-Masri, on živi v Sloveniji. Napisal je eno krajšo novelo z naslovom Rad bi bil pes. Njega so pripeljali iz Gaze, takrat, ko je Slovenija izvajala program rehabilitacije otrok iz Gaze v centru Soča tukaj v Ljubljani. In ko je on prvič prišel v našo državo, je moral na brniškem letališču čakati ogromno časa, zaradi tega, ker Palestinci nimajo potnih listov. Imajo nek dokument, ki bi se mu lahko mogoče reklo, res to potni list, ampak to ni pasport. In on je zraven sebe gledal, kako so celo psi šli pred njim v državo, kot pa on. In je takrat je napisal pač to kratko novelo. Jaz mu urigiram, da naj jo prevede v angleščino, zato da jo pač lahko delimo vsi med seboj, zaenkrat je samo v arabščini. Zaključil je pa z besedami, dajte mi vsaj pravice za živali, če že človeških ne morem imeti. Ne. Nazadnje sem bil v Gazi septembra in oktobra lani skupaj s slovenskim fotografom Maticom Zormanom in šla sva raziskovati zgodbo bežanja ljudi iz Gaze, ker so enostavno obupali. Naj nihče ne misli, da ljudje, ki prihajajo k nam, hočejo priti k nam, noče priti k nam. Oni so domoljubi v tem pravem pomenu te besede, ljubijo svojo zemljo, ne? Nočejo iti. Ampak tudi v Gazi, kjer so še toliko bolj zaradi vseh zgodovinskih in siceršnjih okoliščin navezani na svoje domove, so enostavno predvsem mladi ljudje obupali in začeli Gazo množično zapuščati. Mnogi so na poti umrli. Ko sva z Maticem šla skozi te žalostne zgodbe, trkale ljudem na vrata,
številna stanovanja so bila prazna, da so pač ljudje šli in umrli po poti in je, je konc. Potem sva prišla, potrkala na vrata družine Aspor v enem manjšem kraju zraven Han Junisa in sva na hodniku videla fotografijo enega fanta iz tretje skupine otrok, ki so bili tukaj v Soči. Bila lepa fotografija z cvetjem okrašena in tako naprej, kar pomeni, da je fant umrl. Veliko se špekulira o tem, bom pojasnil njegove okoliščine njegove smrti, ampak veliko se špekulira tudi v medijih o tem, zakaj ti ljudje prihajajo k nam in kaj pravzaprav hočejo. A so oni zdaj migranti, a so begunci in tako naprej, s kakšnimi zgodbami prihajajo. Jaz bi vam rad prebral, kaj je Rada Spor napisal leta 2010 za Mladino. Vsakomor izmed 10 otrok smo dali prazen list papirja in rekli naj napiše karkoli hoče, karkoli. In Rada Spor je napisal to. Skratka, Rada Spor okvara živčevja na levi roki. Moj priimek pomeni ptica, vendar ne morem leteti ali se svobodno premikati. Ne maram, da nas ljudje gledajo z usmiljenjem, rad bi, da bi gledali na nas z naklonjenostjo in da bi nam pomagali, da bi bili tudi mi kot drugi otroci na svetu in da bi imeli svoje otroštvo. Uporabljam internet, da se lahko pogovarjam z očetom. Upam, da ga bom kmalu videl. Rad bi videl očeta, ki živi na Norveškem in mu Izrael ne dovoli, da bi se vrnil domov. Rad bi bil ptica, ker imam rad svobodo. Ladjo, na kateri je bil, je potopila rivalska tolpa egiptovskih tihotapcev, nekaj kilometrov od obale Malte. Takrat je na tej ladji bilo 500 ljudi, od katerih se jih je 12 rešilo in na spornji dometnini. Tako da, veliko zgodb imamo, zakaj prihajajo k nam. To je ena od njih, ker se nikoli ne vtaknemo v to, zakaj pravzaprav hočejo. Rad je prišel zaradi tega, da bi se srečal z očetom. In je hotel iti v Skandinavijo, ne zato, ker bi hotel imeti službo ali karkoli. In ko je umrl, je imel 16 let. To moramo tudi razumeti. Meni so na RTV-ju dosti krat rekli, to ni zve kritika RTV-ja, nekako usiljena noter, ampak je kritika kvečemu mainstream medijev, pa vendarle. Dosti krat so mi rekli, pa zakaj si toliko oster v teh svojih prispevkih in tako naprej. Zaradi teh stvari. Te in te. Ker to je absoluten absurd. Jaz ne morem sprejeti, da se mi imenujemo nek prvi svet, razviti svet, visoko civiliziran svet in imamo takšne absurde, kot jih združuje ta ti dve zgodbi. Drugače bi zdaj prešel na to, kar sem dejansko, te tri predloge, ki jih imam. Jaz bi lahko govoril 3 ure tukaj o tem, kako je Evropska unija, ta trdnjava Evropa vse skupaj zavozila s temi begunci, s to begunsko krizo, z vsemi rekami, ki jih imamo in niso odzvala ne hitro, ne učinkovito, kaj šele dostojno. Dejansko bi morali tisti, ki ste povezani z inštituti mednarodnimi, bodi si akademskimi, tudi mi z novinarskimi in tako naprej. Jaz mislim, da je treba na ravni Evropske unije ali pač Evrope sprožiti eno peticijo med akademiki, med ljudmi, ki so imena in bodo za seboj povlekli ostalo množico imen, da bi se podpisali po to, da se zahteva, da se Evropska unija odreče ali pač, da se ji vzame Nobelovo nagrado za mir. Jaz mislim, da je to nujno treba narediti, ker v končni fazi si je ni zaslužila, ko jo je prejela, kot nek abstrakten blok. Zdaj pa mislim, da je pravi trenutek, da vpričo te begunske krize in vsega, čemu smo priča, da se ta nagrada nekako prekliče, da se ji odpovena. Mi gledamo tukaj nek paradoks. Če bi se Evropska unija, ti evropski voditelji dobro odzvali na begunsko krizo, bi lahko tukaj dobili nek primat, lahko bi govorili tukaj o solidarnosti, ampak nekaj takšnega v blokovskih ureditvah, kakršna je Evropska unija, ne moremo niti pričakovati. Ponovno je razkrito, da je to ekonomsko-finančni blok. To je Evropska unija že od samega začetka bila in je. In v takšnih blokovskih ureditvah sebični interesi posameznih voditeljev, lobističnih organizacij, pa tudi v končni fazi voditeljev nacionalnih oziroma držav članic, prevladujejo nad neko idejo solidarnosti, skratka nad neko idejo skupnega dobrega.
zato gledamo pač ta polom, ki smo mu priča dan danes, ko enostavno ni nekega skupnega odziva, vse, kar slišimo, je nek teater kontroverzne nekoherentnosti, ne? A Schengen ne obstaja več, poti pa grozijo, kršite Schengen in tako dalje. Skratka, zadrega, iz katere enostavno ne znajo priti ven. Vse to podpihuje, ga bom imenoval enostavno, neonacizem, skratka, podpihuje ksenofobijo, podpihuje sovraštvo. Jaz sem se v svojem tekstu, v časopisu za kritiko znanosti, o njem bom zdaj spregovoril, ukvarjal s porastom ksenofobije v državah članicah Evropske unije iz vzhoda, pardon, torej Slovaška, Češka, Mađarska in tako dalje. Slogane, ki so jih sklikali še nedolgo nazaj, pač Rome v plinske celice in tako naprej, geje v plinske celice, vse to je zdaj zamenjalo pač migrante oziroma begunce v plinske celice. Uspelo jim je kanalizirati sovraštvo v eno zelo konkretno stvar. V imenu domnevno plemenitega boja za obvarovanje nacionalnih meja in nekih hrščanskih temeljev Evrope, se poraja pač neofašizem, neonacizem in tako naprej, skratka rasizem, ki mu bomo danes tudi pričali tukaj v Ljubljani in je super, da se na to tudi odzovemo s kontramanifestacijo. V zelo, zelo, zelo kritičnih časih živimo. Ne? Evropa je ponovno na razpotju in to se ni pojavilo zdaj. Ta kriza, jaz sem tako zapisal v enem komentarju za večer, vse te kolone nepregledne množice beguncev ne ogrožajo Evropske unije, samo pokazale so na to, kaj jo dejansko ogroža. Ne? Skratka, pač to sovraštvo, ta rasizem, ki smo mu pričali, ki je v vzponu vse okrog nas, vse to je bilo pritlehnuto, bilo vse povsod prisotno. Mi kot novinari, ki smo se s temi zadevami ukvarjali, poznamo ta jezik, ampak nikoli ga nismo od njih slišali tako na glas in tako razširjenega. In je absolutna katastrofa, da tudi mediji temu nasedajo, če dalje bolj. Ne? Zato je odločno, če naši voditelji ne zmorejo se upreti temu, obrešiti to stvar, moramo mi. Moramo biti mi toliko bolj glasni, da se temu zoprestavimo. Lansko leto sta me kontaktirali Mojca Pajnik iz Mirovnega inštituta, pa Nina Kozinc, da bi naredili eno tematsko številko ČKZ-ja, skratka posvečeno rasizmu, ki je išla par tednov nazaj. Prvič jo bomo predstavili v torek v Narodnem domu v Trstu, po 5 popoldan, tako da vabljeni vsi, tudi vi, ki nas gledate. In ne bi mogli, enostavno ne bi mogli bolje zadeti trenutka pač z izidom te številke. In mi bomo šli, začeli bomo v Narodnem domu, ampak potem bomo šli po celi Sloveniji. Naslednja predstavitev ČKZ-ja bo v Ljubljani, mislim, da v pritličju 13. oktobra ste se zmenili. 13. oktobra potrjeno. In potem bomo šli po celi Sloveniji in sicer zakaj? Ne zato, da bi prodajali ta ČKZ, veliko razpravljali z akademskega, kakršnegakoli že vidika, ampak bomo to priložnost, če smo to že naredili, izkoristili za sledečo stvar. Kamorkoli bomo prišli, v katerokoli okolje in odzvali se bomo na vsako vabilo, ki ga bomo prejeli, bomo šli tja zato, da na lokalnem nivoju, na lokalni ravni pač pomagamo organizirati ljudi, ki bodo spremljali te tokove sovraštva oziroma porasta ksenofobije, ki se zelo hitro udejanjajo v različnih skupinah, ki potem pristopajo k malo večjim skupinam in na koncu končajo pod okriljem kakšne politične stranke, konkretno SDS. Bom povedal, zakaj je to zato toliko pomembno. Ni pa to nekaj, kar bi se mi spomnili. Leta 2009 je skupina 3 neonacistov v Gornji Radgoni pretepla enega dijaka samo zato, ker je rekel, da je bil njegov dedek partizan. In kar je sledilo temu, je bilo sledeče. Skratka, organizirala se Facebook skupina Gornja Radgona proti neonacistom, oziroma proti neonacizmu, ki je v manj kot 6 dneh, oziroma recimo 6 dneh, pridobila 1100 članov. Zdaj, te prakse obstajajo. Mi imamo zdaj tukaj en trend. Pri nas se dogaja na nek način mađarski scenarij, oziroma poskuša se ga uveljaviti. Imamo stranko SDS, ki nekako ugotavlja, da je ta volilna baza, to jedro te stranke,
ostarelo, osivelo in nesposobno in zmožno peljati stvari naprej. Zato stavijo na mlade ljudi. Po tem scenariju iz Mačarske, torej, tu govorim konkretno o Jobiku, ki se je potem materializiral skozi podaljšeno militantno roko v obliki Jobika. Tu naj bi se formirala neka organizacija, kakor sem zaenkrat slišal, naj bi se je reklo OSA, Osvobodilna slovenska armada. Vzemimo si trenutek, da cenimo to ime. Ni to nad strašnega, ni to nad strašnega. Jaz ne vem, če to absolutno drži, mi smo to izvedli, slišali, bomo to preverili in bomo vsi skupaj vsem obveščeni. Ampak, če obstajajo ti trendi, jih moramo spremljati. Moramo vedeti, kdo so ti ljudje, ki pristopajo k tem zadevam in moramo vedeti, kje so organizirani in na kak način so organizirani. In to vam govori nekdo, ki je naredil dokumentarni film Koalicija sovraštva. Mi smo 2,5 leta pobirali fotografije dol s njihovih Facebook profilov. In samo to oddajo smo delali 14 mesecev. Skratka, da se vse, to vam hočem reči. Ne? V navezavi s tem, če kdo misli, da vendarle govori malo preveč na pamet, moramo se zamisliti eno stvar. Zakaj sem trdno prepričan, da SDS poskuša formirati te neke stvari in tako dalje? Pomislimo, kakšen sovražni govor uporabljajo vodilni predstavniki te stranke. Naj grejo se izbrisani učiti slovenščino, opankarski žurnalizem itd. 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 Že samo v onem tekstu, odkar je bil že Tomaž Majer, najdemo dovolj podlage, da vidimo, kakšen je sovražni govor. To niso neki vzgibi, to niso te besede, niso del nekih potlačenih travm, ki zdaj iznenada prihajajo na dan. No. Gre za strategijo, gre za nagovarjanje potencijalnih članic, novih članic in članov, ne, ki naj se pač pojavijo in naj bodo nekje pod okriljem te stranke, zato da se bo v končni fazi lahko razbijalo demonstracije, kot se je poskušalo in je to en dan tudi uspelo, 27. novembra, med slovensko vstajo tukaj v Ljubljani. Če mi vemo, kdo pristopa k tem strujam, in če mi v teh strujah prepoznamo neonaciste in tako naprej, bomo lahko to stvar zelo hitro zminirali. Ampak o teh zadevah se bomo veliko obširneje pogovarjali potem, ko pridemo in bomo dejansko imeli predavanja temu posvečena. Skratka, kako se te stvari delajo, in kaj potem, ko so zbrani podatki, treba narediti. Ne? In to me pripelje do tretje stvari. Se oprečujem, koliko je ura, sam da vprašam, da se malo orientiram. Polje? Ok, dobro. To me pa pripelje do te tretje stvari. Zdaj, ogromno diskusij smo že imeli v zadnjih 10 dneh glede današnjega dne. Kako naj poteka oziroma kaj se bo danes zgodilo. Vemo, zakaj smo tukaj in vemo, zakaj bomo bili bolj na ulicah. Ker imamo kontraprotest proti nacijem. Ne? Prav. Ampak tukaj so se pojavile neke čudne, ne bi jim rekel strategije, ideje z naše strani. Prvo ko prvo, mi moramo vedeti, zakaj imajo danes rasisti, neonacisti shod. Imajo ga iz 2 razlogov. In ponavljam, tukaj gre samo za strategijo. Jaz te neonaciste poznam, oni niso toliko pametni. Res niso. Niso. Mislim, lahko naštejem tukaj par primerov, pa jih lahko v bistvu v polog cigaretu se bomo smejali tem anekdotam. Tukaj bi rad prišel k stvari. Nekdo jim je to moral povedati. Imajo svoje botre, strice iz ozadja in nekdo jim je moral razložiti. Dejansko ima ta njihova manifestacija, kakorkoli že, demonstracija, 2 namena. Prvi je najbolj logičen in to je to, da pač da se preštejejo, da vidijo, koliko jih je in je to sjajen, idealen trenutek glede na družbene okoliščine za nadaljno rekrutacijo. Oni bodo šli na ulice, se izmenjali kontakte, aha, ti tudi mrziš begunce, dobro, daj pridi z nami, mi se dobivamo tam in tam. Smo pogovarjali o teh zadevah in bomo ukrepali, zavarovali bomo naše meje in tako naprej. Z lahkoto lahko napleteš ljudi v to igro. Ne? Šele kasneje pride Heil Hitler in tako dalje. Vedno se začne z nacionalnostjo, to je naša dolžnost. Ti levičarski zmaz, ki hoče uničiti to državo, mi se moramo temu zaprestaviti, ker smo zavedni Slovenci.
pol prije pa vse ostalo. A to je prva stvar. Oni se hočejo prešteti in hoteli bojo rekrutirati. To je nekaj, na kar mi pravzaprav ne moremo vplivati, naj to imajo. To, kar mi lahko naredimo, to, kar smo že organizirali in se bo danes izvedlo, je to, da jih vse fotografiramo, zato da imamo pač obraze, eventualno imena, da vidimo, kje smo, kdo je kdo. A to bo narejeno, tako to ni panike, zato je poskrbljeno. Ta druga stvar je pa ta. Hoteli bodo, po mojem, in naj nihče tega ne jemlje kot, ne imeti občutka strahu, ko bom zdaj to razlagal. Gre samo za strategijo, hladnokrvno je treba razmišljati o teh zadevah. Hoteli bojo sprovocirati najbrž nek incident. Spodbudno je to, da so premaknili shod iz Prešernovega trga na, mislim da na Trg Republike. To je zelo spodbudno, ker oni jih 1500, ja pridem na vašo demonstracijo na Facebooku, to je Lari Fari, da ne uporabim kletvic, ker smo še malo gledati te profile, kdo vse pride in bolj vidiš, da so to fake profili. Dejansko so se na neki točki očitno v zadnjih dveh dneh prešteli, ugotovili, da jih ni niti približno dovolj, da bi se lahko zoprstavili množici ljudi, ki je bila že dva četrtka nazaj na ulicah, so rekli, aj, gremo mi po svoje, ampak še vedno pa imajo namen nekako priti zraven in tako naprej. Zdaj, in izzivati, jasno. Ne morajo nam nič, Ljubljana je bi ga naše mesto in nam ne morajo nič. Ampak kar pa lahko naredijo, je pa to, da izzovejo nek incident in mi je bilo res brez veze, ko sem slišal od svojih vlastnih ljudi, ja ne se bomo šli tepsti z njimi. Ne. Danes apsolutno ne. Jutri prav. Nedeljo, ma kadarkoli, ma ne danes. Danes ne. Danes je festival več kulturnosti. Danes je festival, ki je zelo pozitiven. Primo meje. Mostovi, ne zidovi. Imamo zelo pozitiven predznak. Imamo sporočilo, ki ga moramo posredovati javnosti naprej. Ker žal mediji ne upravljajo te naloge dovolj dobro. Imamo izjeme, seveda da imamo izjeme. Ampak še vedno naš glas je tudi potreben. Zdaj, razmislite o tej stvari, da se zapletemo mi v nek incident, da nas uspejo sprovocirati in da je nek nasilen incident tukaj v Ljubljani danes. Lahko je tudi manjši, pa pol malo preraste, pa se pol medijsko seveda napihne in tako dalje. Ljudje, ki prihajajo s svojimi otroci na ulične manifestacije v podporu beguncem ali pa za katerokoli dobro stvar, bodo morda naslednjič dvakrat premislili, če naj pridejo, ker bo omadeževano z nasiljem. Skratka, danes je temu potrebno izogniti pod vsako ceno. Naj pridejo in naj se pokažejo za opice, kakršne so. Če bodo upali. Jaz to seveda vse govorim o predpostavki, da bodo upali. Vem, da bi radi, ker če to naredijo, potem izničijo naš trud. Ker javnost ne bo zdaj ločila med nekimi neonacisti, ki bi radi varovali slovenske meje in nekimi anarhisti, ki bi radi varovali begunce. Ne bodo ločili. Tako da, temu se je res potrebno. Če koga slišite, da bi šel in se te poznal nacisti, primažite mu prvo profuto, da vidimo, če se boli kumeru. Ne smemo se tega dovoliti. Ne danes. Ajde naslednjič, prav. Na žalost so razmere takšne, da morda bo celotno to potrebno. Ma da ne vem, ne. Že to, da ko ponavljam, vem, da se ponavljam, ampak že to, da so predstavili shod, pomeni, da jih ni. In da je to vse skupaj pravzaprav brez veze, ne. Mi moramo pa vediti ono vsak moment, zakaj smo danes odzumeni. Nismo zrd, ja, okej, je naš shod odgovor na njihov, ampak vendarle nam to ne sme biti predznak. Mi smo tukaj zato, ker moramo poudarjati neke temeljne vrednote, ki jih ta družba rapidno izgublja. Jaz smo na tej točki nehal, zato da prepustim besedo še komu drugmu, če bi kdo rad karkoli komentiral, vprašal ali pa prijavil, da je bilo že vse povedano, pa da lahko gremo na cigareto. Mislim, kakorkoli, beseda je vaša, skrati. A dobro, od oka 50 vas je, nekdo bo že nekaj rekel. Ne moram biti zdaj sle sam, streamamo ono, ne moram biti zdaj sle sam v tišini. Vsaj naj nekdo reče, da nas vabi v svoj mladinski center ali pa nekam. Mislim, mi bomo dejansko s tem ČKZ-em potovali, imamo zmenjeno že Novo Gorico, Ptuj, Maribor, Kostanjevica ob Krki se je odzvala včeraj.
Bomo korakali naokrog, bomo organizirali. Imamo par, vabil še drugih, ja. Absolutno. Zato, veš, to je itak tema, skratka, jaz mislim, da je Erik dobro povedal, to je tema, ki ni aktualna, zdaj je v bistvu aktualna že zadnjih 25 let, moja teza je, da je nacionalizem, šovinizem, rasizem, ksenofobija nekako upeta v DNK te države. Mi vemo za zgodbo, za izbris, mi vemo za, ne vem, zdaj se tudi nekaj govori, kako širkogrudno smo mi sprejemali bosanske begunce, pa nihče ne pove tega, da smo jih zapirali v begunske centre, da smo jih enako zapirali, niso imeli shoda, niso imeli možnosti zaposlitve in tako naprej. Potem, kakšen imamo odnos do Romov, kakšen je odnos do homoseksualcev, skratka, do nekih novodobnih skupin, ki so tarča teh rasizmov, včasih so bili to Judje, danes so še enkrat, so to migranti, so muslimani, so Romi in homoseksualci. Skratka, to je konstanta in če mi gledamo neke politične odzive na te skupine, a ne, dobimo neko 25-letno zgodovino tega prostora. In to je stvar, ki jo je treba nujno problematizirati. Skratka, to normalizacijo, a ne, skozi politični govor strank, oziroma strankarski govor, tako bom rekla. In problem tega prostora, kar je, mislim, da je zadnji čas, da začnemo tudi opozarjati, je, da je tukaj prevladala, v tem prostoru prevladala zelo restriktivno pojmovanje politike, ki je zreducirano na politično stranko, stranke, na parlament in vlado. Tako. Mislim, da je to problem tega prostora, da vse, kar ostaja izven tega, ki odpira politično vprašanje, je marginalizirano, govorimo o medijih, razen če niso to pobude, ki so neki podaljški strank, a ne, civilno-družbeni podaljški strank. To so na primer te pobude od Slavnega princa in tako naprej. Mislim, bilo Princ, kako je tam? Ja, se jaz tudi nisem zihal vsake toliko, na to sem ponosen, da ne vem niti dejansko tri četrt časa, kak mu je ime. Bil je en zelo dober moment, ampak ne pozitivno mišljeno, ampak mi je dal misliti, par let nazaj, ko je bila na vrhuncu ta kriza v gradbeništvu, skratka Vegrad, izkoriščanje migrantskih delavcev, izkoriščanje je tukaj pravzaprav mila beseda, je bila neka okrogla miza, na kateri je ena sociologinja, ne bom jo imenoval, rekla, pa dobro, pa zakaj se toliko ukvarjate, oziroma zakaj se toliko ukvarjamo z migrantskimi delavci v končni fazi, ne, kaj pa naši delavci? Pa čaki malo, to, kar delajo njim danes, bodo nam jutri, samo gledajo, do kje lahko grejo. Skratka, veš, mi se na koncu prijemo do tega, da niso to neke etnične, nacionalne, verske, kakorkoli meje, gledajo, do kje lahko grejo. Dejansko nam delajo to, kar so delali njim, včasih, par let nazaj in jim še vedno, se nam so to zdaj razširili na nas. Tako da, zakaj za njih? Zaradi nas in njih. Ne? Ne bomo se tukaj govorili o razredni vojni in tako naprej, o zrednem boju ali pa zavesti, ampak je, na koncu prijemo tudi do tega. Ne? Prijemo do tega, ali smo ljudje, ali pač nismo ljudje. Ne? In se je vedno zdel se mi je pavšalen slogan, ko smo ga vzklikali, leta nazaj vsi smo izbrisani, se mi zdelo, pa čakaj malo, zakaj se bom zdaj jaz tle lepo na neke tragične usode nekih ljudi, vsi smo izbrisani. Ja, razumeš, s časoma ti dajo vedeti pravzaprav, kako zelo prav si imel, čeprav se ti je zdelo pavšalno. Ne? Zelo na mestu je bilo vse skupaj, skratka. Ne? Hajde, bodi si to dovolj, če nima, če ne vidim neke, aha, ok. Jaz sem imela samo eno, ko sem poslušala, da se imenujejo
mogoče osa, ne, ja. Sem mislila, da bi se jih bilo blesto lahko s humorjem lotati, ne. Ker predstavljam si takoj na odru in mehan orkester os z ogromnimi zadki v zadej z eno potico in tako, ko bi rekla, groteskno muziko, ne, in v bistvu spodbujajo nacizem v Sloveniji, ne. Jaz mislim, da v mene pa to tako osa biti, ne. Pa ne, ne. Ampak ko sem omenil to, ko sem omenil to oso, ko sem videl pa, da je neko nelagodje zavladalo v sobi, ljudje, lejte, ono prvo ko prvo, niso toliko pametni, niti niso toliko močni, zveni grozno, jebi ga, osvobodilna slovenska armada, ne, niso toliko pametni, ok? Mislim, že to, kar so naredili na vstaji, in to, da smo mi našli enega člana SDS za onim transparentom sami proti vsem, ne? Ma daj, pa to jih je ponižalo in uničilo do konca, ne. In pa so morali v Žireh razpustiti svoj podmladek, SDS, meni so rekli, da zaradi neaktivnosti. Ma daj, brate, ono, mislim, zelo aktivni so bili v teh Žireh, ono. Ampak so ukinili podmladek zaradi neaktivnosti, so mi v mailu napisali. Ok, bro. Pol so pa, poznate to, kaj je to združenje za vrednote slovenske osamosvojitve, ja, že to mi je niko osa, ampak že ta VZO ali karkoli. Pol so, imajo mladinsko sekcijo, ne, in so potem za Gorensko naredili center v Žireh. Za mladinsko sekcijo VSO-ja, za Gorensko v Žireh. Teda, iste ljudi si predstavljam, so dali pod drugo streho. Mislim, niso toliko pametni, mi vemo, kdo ti ljudje so. Vemo, kje so, no, kajde, imamo njihove telefonske cifre. Če jih hoče kdo nadlegovati, naj mi reče, pol jih imam v telefonu. Mislim, niso toliko pametni in ne bomo se jih bali, to je prvo ko prvo. Ker niso, ker si ne zaslužijo tega, naj nekaj naredijo, da si bo to vsaj zaslužili. Ampak ne bodo pa hodili okrog in paradirali, ono, mi smo pa neonacisti, bojte se nas. Zakaj? Zakaj? Na. Nas je bistveno več. Bistveno več nas je... Tukaj sem se hotel pošaliti, ono, da nas je s pritokom beguncev še vedno več. Ampak ne, bistveno več nas je, bolje smo organizirani, in več stvari vemo in tako naprej. Edino, kar je, če hočemo te stvari v kali zatreti, moramo odreagirati s tej, potreba pač delati na teh zadevah. Ne vsak dan, obede ne bo ne spal zaradi tega ali karkoli, ne vem, mislim, karkoli. Samo pač malo pozornosti moramo obrniti na te stvari, da mi te trende prepoznavamo, da vemo točno, kaj se poskuša v naši državi organizirati. Zdaj lahko to v kali zatremo. Naj se jih v tej osi, če se bo na koncu tako imenovala, in ponavljam, to je nepreverjena informacija, je kredibilna, glede na to, od koga sem jo zvedel, ampak je nepreverjena v osnovi. Ampak dobro, naj se jih 200 zbere pod okriljem te ose, če se bo osa imenovala. Prav. Mi najdemo 4 neonaciste notri in koncem. Ker bo to imelo jasen predznak. In se lahko potem oblačijo v neke uniforme slovenske vojske oziroma teritorijalne obrambe kot lani in ne vem kaj. Ne, konc je. Vi ste neonacisti. Konc. In dokler bodo obstajali fašisti, bomo obstajali tudi antifašisti. Vedno in za vekoma in povsod. Tako da temu se bomo zoprstavili in verjemite mi, to bo še zabavno. Bom. Hvala. Cigaret.